Peter, Eva naj je povabila na kosilo. Mami sem poklicala in dovoli. Super, pojdiva. Živjo. Živjo, pridite. Tako sem že lačna, ampak se nič ne diši. Danes bomo mi kuharski mojstri. Njoki bodo. V hladilniku je še včerajšnji piri krompir. Pripravili bomo tudi paradižnikovo omako in sadno kupo. Super, kako lahko pomagamo? Ajda, v hladilnik pojdi po piri krompir in jajci. Peter, ti pojdi v shrambo po paradižnik, Jan ti pa nareži sadje. Wow, kako je pospravljeno. Pri nas vedno težko kaj najdem. Paradižniki zelo dišijo. So slovenski? Seveda, mi vse kupujemo od lokalnih pridelovalcev. Tudi moko, ki jo bomo danes uporabljali za njoke. In jajca tudi. Če v Sloveniji pridelamo dovolj hrane, poskrbimo za prehransko varnost, ker hrane ni potrebno kupovati drugje. Pokrajina je tako obdelana, zemlja je rodovitna in polna življenja in obrodi veliko različnih pridelkov. Pridelovanje hrane ustvarja delovna mesta in spodbuja različne poklice, kot so kmet, vrtnar, mlinar in prodajalec na tržnici. S hrano pa moramo pravilno ravnati. Med nakupovanjem sadežev ne stiskamo, shranimo jo na ustrezno mesto, meso in mleko shranjujemo v hladilniku, paradižnik in krompir pa v kleti ali nekoliko hladnejši shrambi. Te odlične njoke je tako preprosto narediti. Živjo sem. O, njoki, je še kaj? Ne, žal. Bi sadno kupo? Lahko. Zakaj pa ni banan? Ker ne raste nikjer v bližini in na svoji dolgi poti do nas pustijo zelo velik ogljični odtis. Odlični odtis? Z ekološkim odtisom ocenimo, kako pridelava hrane vpliva na okolje, torej koliko zemlje, vode in energije rabimo ter koliko odpadkov ustvarimo. Ogljični odtis pa pove, koliko toplogrednih plinov nastane, bodisi s prevozom, bodisi med pridelavo. Hrana iz bližnjih krajev pomeni manj plinov. Naše prehranjevalne navade zelo vplivajo na okolje. Če kupujemo lokalno pridelano, zmanjšujemo ogljični odtis. Res sem vesela, da ni nič ostalo na krožniku. Ja, ampak če ostanejo, shranimo v hladilnik, porabimo pri naslednjem obroku ali pa naredimo novo jed. Kot danes njoke ali zamrznemo. Ostanke podarimo sosedom, prijateljem ali pa postanejo krma za živali. Karkoli, samo da ne pristane v smetih. V šoli se ravno pogovarjamo o tem, kakšni kupi hrane pristanejo v smetih. V svetu imamo na eni strani obilje hrane, ki jo pogosto zavržemo in nastajajo kupi smeti. Veliko ljudi je tudi prekomerno težkih. Drugje ljudje trpijo lakoto. Pri odgovorni porabi hrane načrtujemo nakupovanje in pripravo jedi, hrana pa zato ne postane odpadek. Če hrana res ni več užitna, gre v kompostnik in hranila vrnemo zemlji. Zdi se mi, da pri nas v šoli, po malici ali kosilu ostane veliko hrane. Res je, le zakaj? So preveliki obroki? Niso dobrega okusa? Hočeš reči, da smo izbirčni? Kaj, če bi imeli detektive za hrano? Tako bi izvedeli, česa največ ostane in bi to zamenjali z bolj priljubljeno hrano. Super ideja. Za jedilnico pa lahko naredimo plakate, s katerimi bi sporočili, koliko odpadne hrane imamo. Pri obroku reci kuharju dovolj. Ko je dovolj hrane zate, raj se vrni in reci prosim še. Tudi vi raziščite, katere hrane pri šolskih obrokih ostane največ in zakaj. Kaj lahko naredite, da hrana ne bo ostajala?